Navadna zvezdica. Zvezda, mini zvezda zdravilnih rastlin. Tako. Poglejte. Mala, ampak močna. Mala in zelo močna bilka, ki pomaga marsikomu, bo ta rastlina pomagala. Pozdravljeni, dragi prijatelji narave. Danes Andi Mandi predstavlja navadno zvezdico. Tako, še ena zvezda izmed lokalnih zdravilnih rastlin, navadna zvezdica. Prepoznamo jo po njenem slavnem cvetu. Navadno zvezdico prepoznamo po njenih cvetovih. Evo, pogledajte si, ima 10 cvetnih listov. Dva sta skupaj in odzadaj. Evo, odzadaj za vsako dvojico so pa taki zeleni listki, ki ven kukajo. V obliki zvezde. 1, 2, 3, 4, 5. Evo ga, tako vidimo. To je navadna zvezdica. Bo Andi Mandi malo povečal. Tako, Andi Mandi bo malo povečal, da se bo lažje videlo. Poglejte si, evo. Vidite, zato za ime zvezdica. To se točno vidi. To so taki mali, zelo mali cvetovi. Evo, taki mini. Ko gremo mimo, sploh ne vidimo, da je to, da tukaj kaj je. Ampak, ko pa pridemo bližje, to zelo fina zdravilna rastlina. To je tudi jedilno. To je kot solata. Izjemno hranilna solata. Divja solata. Tako. Tudi za kreme, dobro za tinkture. Krema je zelo fina iz te rastline. Tako. Če ima kdo gubice, krema za gubice. Evo, lokalna krema za gubice iz navadne zvezdice. Zelo enostavno. Zdaj veste. Tako. Navadna zvezdica tudi čisti kri in limfni sistem, zato se lahko zdaj uporablja pri spomladanskem čiščenju. Si jo damo v smuti ali pa v sendvič, no tako lepo nadevamo, pa nam bo pomagalo. Tako, se pravim, divja hrana je najboljša hrana. Tako, to ima največ hranil. Pomaga tudi pri vnetih, pri ekcemih, pomirja. Pomirja ima tudi pomirjojoč učinek, zdravi ledvice, mehur in hemeroide. Dobra je tudi za vnete oči. Naredimo kašo, iz tega si damo na oči in počivamo s tem. Tako pa vam pa nam bo pomagalo. Zdravi tudi motno roženico. Dobra je pri revmi, pri astmi, pri bronhitisu. Tudi pri debelosti pomaga. Tako, smiselno bi bilo to rastlino vključiti tudi v prehransko industrijo, da se potem funkcionalna hrana iz tega izdeluje. To bi bilo zelo smotrno. Tako. Dobra je pri raku, pri cistah, pri otečenih bezgavkah. Evo, naj bo hrana naše zdravilo in nam bo zdravje dobro služilo. Navadna zvezdica. Zvezda med zdravilnimi rastlinami. To je bilo fajn, da v prihodnosti to sedimo na njivah. Na njivah sadimo to zdravilno rastlino. To ima ogromno hranil. Za več informacij si lahko pogledate na spletni strani www.andi-mandi.com, kjer je navadna zvezdica še bolj podrobno opisana. Tako.